ne za eno elito, ne za nek lobi, ne za neko politično grupacijo, ne za neko pokrajino, naredil je to za vso slovensko državo, za naš narod in za našo družbo. In jaz... zahtevajo spremembo tudi politične paradigme, o kateri smo tudi pred 20 leti veliko govorili. Ne. Mi imamo tukaj ponekod vodilne strukture, ki nas počejo spraviti dobesedno nazaj na Titovo pot. Pa ne mislim, da je zgolj na fizično cesto, ki bo vodila na Žale. Vam povem, da se ne prav po tej cesti pelo na Žale, sem zbral pa še drug kraj. Se upravičujem za te detalje, ampak slišim, da bomo kratkem dobili tudi Božičevo cesto, Puščičevo ceste, pa ne 50 let še ne bomo imeli. Torej, ne bi šel da prelicitira neko najmakršno cesto. Jaz raj vidim, da se o tem ne pogovarjamo, če se ne želimo pogovarjati verodostojno in z nekim spoštovanjem. Bi se rad v koncu zahvalil inštitutu Jožeta Pučnika za to, da se skupaj takole pogovarjamo o tem, kako je bilo, kako je in kako naj bo. Jaz sem prepričan, da prihaja čas, ko bo treba marsikaj spremeniti, če hočemo drugačno Slovenijo. Hvala lepa.